Spoštovani gostje, prav lepo pozdravljeni v knjižnici slepih in slabovidnih Minke Skaberne. Moje ime je Saša Poljak-Istenič, prihajam z Inštituta za slovensko narodopisje ZRC SAZU in se že kar nekaj časa, sicer zelo obrobno, pa kljub vsemu ukvarjam z slepimi in slabovidnimi na najrazličnejše načine. Ob začetku tega simpozija bi vas prosila, če izklopite ali utišate telefone, da nas ne bi motili različni zvoki, kajti danes bo glavna ena ženska in to je sicer Minka Skaberne, ki smo jo poimenovali kar vizionarka slepih in slabovidnih. Zakaj boste slišali danes do konca simpozija kar velikrat? Danes bomo v bistvu glavno besedo imele skoraj same ženske, govorile pa bomo o izjemnih ženskah in pa o dobrodelnih društvih, ki so jih te ustanovile za pomoč ljudem v stiski. Ena od izjemnih žensk na prelomu in v prvi polovici 20. stoletja je bila nedvomno naša glavna ženska danes, torej Minka Skaberne. Svojim nesebičnim in požrtvovalnim delom za slepe in slabovidne je v družbi pustila velik pečat, ki pa ga javnost še zdaleč ne pozna in ne ceni dovolj. Z današnjim simpozijem torej želimo to vsaj malo popraviti. Ženske imajo že v samem začetku zgodovine organizirane skrbi za slepe in slabovidne na Slovenskem pomembno vlogo. Med prvo svetovno vojno je oslepelo kar nekaj slovenskih vojakov, ki so jih na rehabilitacijo poslali v Graški zavod za slepe, kjer je delalo tudi nekaj slovenskih učiteljic. Nekatere so se po koncu vojne, tako kot vojaki, vrnile na Slovensko in tu nadaljevale s svojim delom. In ena od njih je bila Minka Skaberne, ki se je osebno zavzela za to, da bi bilo branje v slovenščini dostopno tudi slepim in slabovidnim. Zato je organizirala prepisovanje slovenske literature v brajico. Tudi to nalogo so prevzele večinoma ženske, oziroma kar ženske, nič samo večinoma. V enem letu so na roke prepisale 60 leposlovnih del slovenskih pisateljev, kar je pomenilo 150 zvezkov s pod 130 stranmi v brajici. Delo Minke Skaberne in vseh prostovoljk je od takrat služilo slepim in slabovidnim, danes pa je pomemben del kulturne dediščine ljudi z okvaro vida. Zaradi izjemnih zaslug Minke Skaberne za bralno kulturo slovenskih slepih in slabovidnih se po njej imenuje tudi knjižnica slepih in slabovidnih, ki deluje pod okriljem Zveze društev slepih in slabovidnih Slovenije in ki danes gosti ta simpozij. Knjižnica slepih in slabovidnih Minka Skaberne je nastala pred skoraj stoletjem, natančneje pred 96 leti, to je še pred ustanovitvijo podpornega društva slepih. Ker pa se knjižnica že več desetletij sooča oziroma se je soočala s hudo prostorsko in tehnično stisko, se ni mogla razvijati tako kot podobne institucije v tujini. Po več letih truda je Zveza društev slepih in slabovidnih Slovenije leta 2013 vendarle pridobila sredstva za izvajanje projekta Vzpostavitev infrastrukture za zagotavljanje enakih možnosti dostopa do publikacij slepim, slabovidnim in osebam z motnjami branja. Operacijo iz Evropskega socialnega sklada delno financira Evropska unija. Izvaja se v okviru operativnega programa razvoja človeških virov, razvojne prioritete, enake možnosti in spodbujanje socialne vključenosti in prednostne usmeritve, dvig zaposlenosti ranljivih družbenih skupin na področju kulture in podpora njihovi socialni vključenosti. Poleg novih knjižničnih prostorov in povečanega nabora knjižnih gradiv v prilagojenih tehnikah, knjižnica prek različnih programov, usposabljanj in kulturnih dogodkov širšo družbo ozavešča o prisotnosti slepih in slabovidnih v družbenem okolju. Med te dogodke spada tudi današnji simpozij, zato vas vse prav lepo vabim še enkrat k poslušanju današnjih gostij in gostov.